Neža. Pozdravljeni, pozdravljeni z drugega perona železniške postaje Bled jezero. No, Neža je pa naša kolegica, ki je že zverzirana v spletnih vodenih ogledih in ona bo pa to predstavila tako, kot se mora. Do zdaj smo imeli neke posnetke, Neža gre pa dejansko v realno življenje, v realni čas. Sicer je tako, no, kadar nas sledijo gostje iz Amerike, moramo vedno povedati, kakšen je local time, pa kakšno je vreme. Zdaj, glede na to, Neža, da smo večinoma domačini Slovenci, mislim, da ni treba. Edino mogoče, vidim, da te pa je sonček obsijal. Kakšno imate tako vreme je na Bledu? Sončno in neobičajno toplo, tako da je prav že pomladni dan. Aha, bliža se tudi vlak, tako da se bom kar odmaknila z perona, preden me odnese. Tako. Tako da vreme je tudi sončno, lepo. Evo, lahko uživo spremljate prihod vlaka na drugi tir. In koliko je potnikov, tudi lahko spremljate. Dva potnika čakata na vstop, na vlaku jih moram pa še prešteti. Tako da železniška povezava je spet vzpostavljena, izstopila sta trije potniki, tako da lahko uživo gledate, da železniški promet po Sloveniji že poteka. Neža, jaz se bom umaknila iz studija, beseda je tvoja, Neža, se vidimo, kar predstavi nam tvoje lepote. V redu, hvala, zdajle bo vlak odpeljal, tako da verjetno bomo tudi kakšnega zvoka deležni, tako da tudi če malo v studijo skočimo, takrat ne bo nič narobe. Torej, lepo pozdravljeni na Bledu, jaz sem Neža Volk, lokalna vodnica in Bled vsi že poznamo, sploh Slovenci, in Bled predstavljati Slovencem je kar nehvaležna naloga. Sploh zaradi tega, ker ima vsak neko podobo že ustvarjeno, ki je vezana na te izkušnje, ki jih ima. No, tukaj za mano je torej vlak in železniška postaja Bled jezero. To je eden zelo lepih delov naših krajev, ki je pogosto zapostavljen, ampak vožnja s to bohinjsko železnico, po bohinjski železnici, ki gre od Jesenic in do Nove Gorice prek Bleda, ponuja ene najlepših razgledov, kar jih je, se pravi, ena najbolj prijetnih voženj z vlakom, tako da v dobri uri in pol si z Bleda v Novi Gorici, na poti pa vidiš mnogo, mnogo stvari. Tako da potnikom lahko pomahamo v slovo. Tole je bilo doživetje v živo, nepričakovano, to so vodenja v živo, bodi pripravljen na vse, sicer vozni redi pri nas so v redu, vozni redi delujejo, zdaj se bom pa, torej vodenja v živo, Mateja je zelo lepo predstavila, kako sem zverzirana, kako gre, ampak dejstvo je, da vsa vodenja v živo so, pričakujte, nepričakovano, tako da se vse možno lahko dogaja. Torej, zdajle. In tudi od platforme je odvisno. Zdaj poskušam in mislim, da bo tudi uspelo, tako da se opravičujem. Vsak dan se učimo in mislim, da bo tudi šlo. Takole. Da boste malo še občudovali okolico, ne samo mene. Drugače, če pa ne bo šlo, drugače bom pa obrnila. Torej, železniška postaja. Tako da lahko še vi kakšno zavrtite, vem, da imate pripravljeno pesemco, jaz bom pa ta čas poskušala tole malo urediti, da bomo šli naprej, potem pa gremo. To misliš ti verjetno tisto pesmico, ko boš prišla na Bled, ampak mi smo že z vlakom prišli, vidim, si že obrnila kamerko. Ste že prišli, tako. Postaje smo že izstopili. Če bi se tukaj odpeljali naprej na Jesenice, je čudovita stvar, ker se pelješ čez sotesko Vintgar in dejansko vidiš sotesko zraka dol, ker je čudovita stvar, tega veliko ljudi ne ve. Potem, ko greš... Neža je nazaj, pozdravljeni. Kje ste me izgubili? Welcome back. Ja, tako je na železniški postaji, ampak ti kar vidim, da si po tejle sprehajalni potki od železniške postaje prišla do regatnega centra v Zaki, pa kar od tukaj nadaljuj.
Dogovorjeno, to so čari vodenja v živo, tehnične težave se zgodijo, ampak imamo super ekipo v studiu, tako da ne dvomim, da so vas zabavali v tem času, ko sem jaz veselo hodila in razlagala vse o kremni rezini, vse o lipovem drevoredu, o hotelu Triglav, o nastanku bohinjske proge. Tako da veliko je bilo povedanega, malo slišanega, ampak se bomo še imeli priložnost nadoknaditi. Tako da na železniški postaji ste me izgubili, zdaj sem se pa spustila po tej potki. Precej strma pot, ki vodi od železniške postaje pa do olimpijskega veslaškega centra, ki je kar prijetno izhodišče za obisk Bleda, ker hoja ob jezeru je na tem koncu ob Zaki, bi rekla, skoraj najprijetnejše doživetje. Obstaja pa tudi veliko zgodb, ki jih lahko povemo. Seveda po poti, ko hodimo, opažamo veliko stvari. Lepa stvar so te stare vile ob jezeru. Nekaj jih vidimo tukaj. Zdaj pa se bomo posvetili tudi enemu drugemu koncu slovenske zgodovine, enem poglavju, ki bi se lahko končalo zelo drugače za našo zgodovino, za naše kraje. Torej, tukaj le lahko pozdravite kip Mihajla Idvorskega Pupina. Torej, Mihajlo Idvorski Pupin, so leta 2005 so ta spomenik je podarila Republika Srbija. Se pravi, Mihajlo Idvorski Pupin prihaja iz Idvora v Vojvodini. Tukaj si lahko preberemo v treh jezikih, se pravi v srbskem, v slovenskem in v angleškem jeziku, zakaj je zaslužen. Takole. Se pravi, ta kip zdaj stoji nekaj let tukaj in predstavlja res ključno obdobje, ki se je dogajalo po prvi svetovni vojni. Se pravi, Italija je imela po prvi svetovni vojni kar dobro pogajalsko izhodišče, ko so se začrtale nove meje v Evropi. In Blejski kot, ki je tukaj bil prvotno že določen na mirovnih pogajanjih, da bo pripadal Italiji. Ampak Mihajlo Pupin, ki je bil izumitelj, ki je bil srbsko-ameriški fizik, matematik in elektrotehnik, se pravi rojen v Srbiji, poučevali so ga pa blejski matematiki, se pravi matematiko so ga poučevali tudi blejšanjaki, kot naprimer Josip dr. Plemelj. Tako da je on na Blejski koti na te ljudi imel posebno dober spomin. Potem kasneje, ko je postal fizik, matematik, se je preselil v Ameriko in imel zelo uspešno akademsko kariero. Postal pa je tudi osebni prijatelj Woodrowa Wilsona, se pravi ameriškega diplomata, politika, ki pa je bil kar ključnega položaja pri določanju meje po prvi svetovni vojni. In na njegov predlog, na predlog Mihajla Pupina, je Blejski kot ostal v Jugoslaviji takratni. Tako da to je že ena slavna oseba, ki krasi ta konec Bleda, ki smo ga spoznali in o katerem ne govorimo pogosto, ampak se ga je potrebno spominjati. Takole tamle nad nami pa vidite obris hotela Triglav. O njem sem govorila takrat, ko sem padla z jetra. Torej, ta hotel je bil v sklopu te železniške povezave in je še zdaj čudovito obnovljen hotel, res ekskluziven. Trenutno je aktiven, kajti v njem je mehurček in v njem je nastanjena ameriška biatlonska reprezentanca. Moram vas spomniti, da v teh dneh še vedno poteka svetovno prvenstvo v biatlonu na Pokljuki. In to je dokaz, da šport na Bledu je zelo živ. V vseh letnih časih, kjer izhodišče je popolno in iz tega biatlonskih uspehov, iz smučarskih uspehov, iz zimske sezone se letni čas že počasi preveša v pomlad in potem bomo šli v poletje in takrat so aktualni drugi športi.
Tako da zdaj vas pa lepo pozdravljam. Prispeli smo do Olimpijskega veslaškega centra Bled, ki je tukaj le pred nami. Treningi potekajo, pravkar so pripeljali čovne, tako da je na gladini, na jezerski gladini že živahno in treningi potekajo. Žal smo lansko leto zaradi epidemioloških ukrepov so bili prisiljeni odpovedati svetovno prvenstvo za seniorje in za mladince na Bledu. Tako da ampak veslaški šport na Bledu ima zelo, zelo poseben pomen. In tukaj bomo predstavili nekaj delcev te zgodovine in nekaj ekipov, ki jih verjetno opazite, ko se sprehajate okrog jezera, ker tu v Zaki je res tak zelo priljubljen kotiček za sprehode. Pa jih bom samo na kratko predstavila in zakaj so tukaj in kaj pomenijo blejski veslači za slovenski šport, ki je kar pomembna stvar. Se pravi, veslanje na Bledu zaradi bližine jezera seveda je bilo aktualno že v stoletjih. Najboljši predstavniki tega so blejski pletnari, ki so že stoletja prevažali romarje na otoček, na cerkev na otoku. Tako da bližina jezera in veslanje je nekaj, kar je blejcem tako rekoč že dano v zibko. In v 20. stoletju pa je ta šport počasi prišel še na višjo raven in so se z veslanjem začeli ukvarjati v okviru športa. Tukaj je en lep pogled na otok. Od tu je zelo prijetno plavati do otoka, tako da to je zelo lepo izhodišče, ampak v tem veslaškem centru seveda se je treba zavedati, da prednost glavni tukaj so seveda veslači, ki jih vidimo tukaj. Torej, če gremo k ustanoviteljem tega tekmovalnega športa na Bledu, je eno pomembno ime, Boris Kocijančič. Torej, on je bil politik, pravnik, po drugi svetovni vojni kar zelo priljubljen, tudi med drugo svetovno vojno je bil aktiven, bil je pa tudi navdušen športnik. In on je zaslužen za organizacijo svetovnih prvenstev v veslanju, ki so potekali na Bledu, do zdaj kar 4-krat. Tako da Bled je že 4-krat gostil svetovno prvenstvo v veslanju in to je velik dogodek. Zadnji dogodek te vrste je bil leta 2011 in s temi dogodki z veslanjem, kadar potekajo regate, sploh kadar potekajo svetovna prvenstva, živi cel Bled. Bled se napolni z veslači in vzdušje je res neverjetno. In se pravi, začelo se je veslanje, se je začelo uveljavljati nekako v 50-ih letih najbolj pomembno in potem se je naprej razvijalo. Tukaj vidimo uživo, da je kar živahno ob jezeru, torej sonce je lepo, zdaj pa se bomo osredotočili še na Olimpijski veslaški center, ki tukaj stoji od leta 1955. Se pravi, Boris Kocijančič je bil eden pomembnih ljudi, rada pa bi pokazala še med opremo, ki jo vidimo v živo tukaj, še en kip oziroma spomenik, ki je posvečen še drugemu velikemu veljaku, ki je bil zaslužen, da so se ta prvenstva dogajale na Bledu. Tomas Keller je starosta veslanja, švicar, bil je tudi direktor podjetja Swiss Timing. Takole zdaj v živo lahko gledamo, kako se dogaja, seveda pri tem ne oviramo veslačev, ki so zaključili s treningom. In takole in občudujemo lahko to stavbo in kako se to dogaja v živo. Zdaj pa lahko občudujemo še uživo, kako so se ti uspehi vrstili. Torej, v 50-ih se je začelo, leta 59 je bilo organizirano tudi svetovno prvenstvo v veslanju na Bledu, potem pa smo šli leta 1960 na olimpijske igre v Rim. Tukaj so
imena olimpijskih iger, na katerih so sodelovali in uspehe, ki so jih dosegli naši veslači. Četrto mesto leta 1964. Potem v Münchnu leta 1972 smo tudi sodelovali. Zdaj pa smo prišli že do prve olimpijske kolajne. V Seulu leta 1988 sta Sadik Mujkić in Bojan Preširen pod vodstvom pod trenerja Miloša Janše dosegla tretje mesto v času še Jugoslavije. In prve slovenske medalje pa smo doživeli v Barceloni. In sicer dvakrat bron. Denis Žvegel in Iztok Čop in pa četverec Sadik Mujkić, Milan Janša, Sašo Mirjanič in Jani Klemenčič. Uspehi so se potem še vrstili. V Atlanti smo dosegli dve četrti mesti, Sidni 2000 pa prvo slovensko zlato. Iztok Čop in Luka Špik. In uspehi so se še nadaljevali. V Atenah leta 2004 sta Iztok Čop in Luka Špik osvojila srebrno kolajno. In London 2012 tretje mesto bronasto kolajno. Tako da uspehi se vrstijo. Uspehi so se vrstili in čakamo že naslednjo, ker nova generacija blejskih veslačev, kot vidite, pridno trenira. So pripravljeni in mislim, da kmalo pričakujemo že novo. Takole, tule pa je še en lep kip, ki ga občudujemo lahko. To pa je čolnar kiparja Borisa Kalina. In nagradno vprašanje še nekje najdemo. Nagrada je lahko kremna rezina, ko pridete na Bled. V katerem mestu najdemo ravno ta kip? Tam je pa ob eni reki. Se pravi, dobro si ga oglejte, občudujte ga. Tako. Torej, zdaj smo prispeli sem. Pol predavanja nam je pojedla tehnika, ampak bomo še nadaljevali. Tako da ne vem, kako smo s časom, če lahko v studiju malo poveste. Neža, hvala lepa, ampak a veš kaj, a lahko obrneš kamero ali pa nekaj, zato ker mi tega kipa nisi videli, ko si postavila nagradno. Ja, tako da zdaj ne vem, ali je slika zamrznila, to je možno, ga vidite zato, zdaj mogoče? Da se nič ne premika, ja, tako da je enostavno mogoče, če osvežiš. Kakorkoli, no, za nagradno igro bi bilo pa fajn, ja, da vidimo sicer to. Sem videla, da odgovori že so pravilni, tako da znanje se pravi, da že brez slikce. Že brez slikce vedo, kar je super stvar. Ja. Sem videla, da Valentina je odlično odgovorila, tako da Valentina... To pomeni, da imaš zelo, zelo vest oziroma skrbne poslušalce. Bravo, Neža. Imamo pa še par minut, tako da če imaš še kakšno zanimivost, z veseljem poslušamo. Je kakšno vprašanje pa to še? Zanimivost je na Bledu vedno dovolj. Ja, veseli so, obiskovalci naši na spletu so veseli, da si jih povabila na Bled z vlakom. Ker očitno se vsi preveč drenamo v avtomobilih, a ne, in vsi govorimo o teh jeklenih konjičkih, med tem, ko ti si jih povabila oziroma si nas povabila, da pridemo z vlakom, kar je seveda zelo trajnost. Povej nam, kakšne so kaj povezave? Povezave so, se pravi, če želite priti do Bleda iz Ljubljane, z ljubljanskega konca ali Štajerske, gre vse preko Jesenic. Jesenice so glavno vozlišče. Tako da, ampak so veliko vlakov je narejenih, tako da je takoj na neposredna povezava naprej na Bled. Tako da z Jesenic do Bleda se peljete 15 minut. Kot sem že rekla, vožnja je čudovita, ker se peljete nad Vintgarjem. Tako da povezave so kar v redu, so kar za kakšen dnevni izlet so odlično narejene. Mislim, da pridete v tem primeru, če štartate okrog 8 ure ali pol 8 iz Ljubljane, ste lepo v pol desetih že na Bledu, če se ne motim. Tako da mislim, da vozni red je kar lepo prilagojen temu. Potem pa, če še nadaljujete naprej, malenkost.
Ja. Povej mi, tukaj le vidim, da ti odgovori še kar se vrstijo v Celju ob Savinji. Namreč je tako, veš, Neža, eni odgovarjajo na YouTubeu, drugi pa na Facebooku, zato imamo, ampak je zelo veliko odgovorov, tako da očitno si predpostavlja prelahko vprašanje, veš. Drugič se mečeno bolj potrudi, da bo mečeno bolj... Ja, da bomo morali malo bolj možgančke napeti. Ni težave, veš, vse pladen kremnih rezin se hiter speče, pa če se vse povapi, je to za vse dovolj. To pa verjamem. Ja, krasno. No, drugače ti pa, Irina, kolegica, čestita, ker te tehnične težave niso vrgle iz tira. Jaz pa naj ti povem, Irina, da Neža ima že to kilometrine pri teh spletnih vodenih ogledih, da se je že vsega hudega navadila. A je tako, Neža, že prsti so nam zmrzovali. O, ja, seveda. Mateja, moram pa priznati, da je to prvič, da sem izpadla iz programa, tako da vse je enkrat prvič, ne glede na kilometrino, moramo biti prilagodljivi ob vsakem trenutku. Ja. No, Neža, hvala lepa za tvoje javljanje iz Rajskega Bleda. Sedaj se bomo poslovili.